Pozdravljeni na kanalu Prepovedana zgodovina. V tem videu vas popeljemo v globine slovenske zgodovine, kjer odkrivamo skrivnosti slovenske ljudovlade in stare pravde, edinstvenih pravnih in družbenih ureditev, ki so oblikovale identiteto Slovencev, kako je ustoličevanje karantanskih knezov vplivalo na politično ureditev, kaj pomenijo izrazi kot so rota, veča, kramola in kako so povezani s pravico do upora. Zakaj je bila slovenska pravda tako pomembna za preprosto ljudstvo? V tem videu raziskujemo zgodovinske vire, ki pričajo o tem, kako so Slovenci ohranjali svojo pravico in pravdo skozi stoletja. Od brižinskih spomenikov do upora leta 1218 proti kršitvi stare pravde, vse to je del naše bogate zapuščine. Če vas zanima, kako so naši predniki oblikovali svojo družbo in pravni sistem, ter zakaj je to pomembno še danes, potem ta video ne smete zamuditi. Pridružite se nam na poti skozi čas in odkrite, kako je slovenska ljudovlada vplivala na razvoj naše narodne identitete. Nedvomno je med Slovenci ali Sloveni zgodovinsko dokazan in utemeljen obstoj posebne domače družbeno-politično-pravne ureditve ljudovlade, ta pa je tako pomembno posebna, da si res zasluži našo pozornost. Slovenske ljudovlade brez slovenske pravde ali stare pravde zagotovo ne bi bilo in seveda obratno. Pravda, ki se je v teku stoletij izoblikovala v pravdni zavesti preprostega ljudstva in ki jo je to ljudstvo imelo za obvezno ter jo je tudi izvrševalo, je imenovana tudi ljudska običajna pravda. Običajna pravda je imela oziroma je bila institucijo slovenika ali slovenska pravda, ki jo omenjajo najstarejši viri, govoreči o pričah po slovenski pravdi, vendar je na žalost niso podrobno opisali. V virih imamo omenjeno slovensko pravdo okrog leta 1002 v zvezi s poimensko naštetimi 15 pričami, ki so pričale po slovenski pravdi. Sclavenike institutiones testes. V virih je bila omenjena tudi slovenska navada ali običaj Slovencev. Med letoma 1041 in 1060, ki je nedvomno tudi bila del stare slovenske plemenske pravde, čeprav gre v konkretnem primeru za plačevanje cerkvene desetine ali davka, kar je povezano z obdobjem po pokristjanjenju Slovencev. Nekaj pomembnih ostalin najstarejše slovenske pravde se nam je ohranilo v zvezi s poročili o ustoličevanju karantanskih knezov, nekaj drobcev pa je moč najti tudi v drugih zgodovinskih virih. Tako so v najstarejšem ohranjenem podrobnejšem viru o ustoličevanju, katerega predloga sega v 11. stoletje, v koroškem urinku švabskega ogledala omenjeni kmetje dežele, gospod dežele, običaji dežele, prisega, ki jo je bilo treba priseči deželi in deželanom, ter pravice, ki jih je ustoličeni vojvod prejel od dežele oziroma deželanov. Gre za pravdno zgodovinske pojme, ki so dejansko sestavni del slovenske pravde in tudi politične ureditve slovenske ljudovlade v starodavni Sloveniji oziroma v njeni središčni deželi Korotanu oziroma Karantaniji. Slovenska pravda je bila vsebovana že v samem pojmu ali imenu Slovenija. V svojem zgodovinskem pomenu je bila namreč Slovenija po definiciji dežela, kjer so živeli Sloveni, Slovenci ter Slovenke in sta veljali slovenska pravda ter slovenska oblast, slovenska ljudovlada.
Pravda pripada izvirni slovenski pravni terminologiji, njen prvotni pomen pa je precej širok in se nanaša na pravo in pravico. Gre torej za večpomensko besedo, pri čemer pa je za nas ključnega pomena to, da so pravda, pravica in resjeda oziroma resnota med seboj najtesneje povezani. Pravde brez pravice pravzaprav ni, oziroma je pravda namenjena prav doseganju pravice, oboje pa je najtesneje povezano tudi s tem, kar je res. Da sta pravica in resjeda izjemno pomembni sestavini starega slovenskega pravdnega izraza pravda, nam dokazujejo že najstarejša v slovenščini ohranjena besedila brižinski spomeniki, ki so bili iz še starejših predložkov prepisani ob koncu prvega tisočletja. Pravdna izpoved je prava, resnična izpoved. Nepravdna, dela in mišljenje so nepravična dela in mišljenja. Prijo, imeti pa tolmačijo razlagalci spomenikov kot pravdo imeti v pomenu pravdati se. Pravda je torej resnica, pravica in proces. Iz tega lahko sklepamo, da je beseda pravda pri Slovencih izvirnejša od besede pravo. V srednjem veku se je pomen besede pravda zelo razširil in tudi razvejil. Da se je to zgodilo že v srednjem veku, spričuje bogastvo pomenov, ki jih je, deloma po protestantskih piscih, zbral Pleteršnik. Beseda je pomenila pravo, postavo, pravičnost, pravico, izrek o pravici, pravdo dati, pravdo reči, sodni zbor, sodišče, seje občinskega starešinstva, pravdni postopek, proces, urbarialno dajatev, tako glavno kot tudi manjšo, dodatno, za katero je izkazan izraz mala pravda. Na slovensko pravdo se nedvomno nanaša tudi dogodek iz 13. stoletja. Leta 1218 se je moral goriški grof Engelbert III. Takoj vrniti v Gorico, da je rešil svoje plemiče. Zoperstavili so se bili stari pravdi, pravnim običajem slovenskih ljudskih sodnikov, kar je povzročilo ljudsko vstajo, kramolo, pravi boj za staro pravdo. Nato je grof ustanovil novo mesto glavarja za Goriško in Kras v delu Slovenije. Profesor Mal je v tem zapisal: kako trdno in dolgo je bilo staro narodno pravo kot splošni ljudski pravni običaj zasidrano med podeželskim prebivalstvom, nam zelo dobro pojasnjuje vir iz leta 1218. Tedaj je namreč od nekih prepirih furlanskih velikašev moral odriniti goriški grof Engelbert III. Svojimi četami nad grad Kasteljerjo, da brani in si zavaruje svobodno trgovsko pot preko Karnije v Nemčijo. Toda še preden je mogel napraviti red na teh važnih prelaznih cestah, se je moral neutegoma vrniti v Gorico. Prišel je ravno še v pravem času, da je rešil svoje plemstvo, ki se je uprlo starim pravnim običajem ljudskih, plebejskih sodnikov, pa je s tem povzročilo ljudsko vstajo, pravi boj za staro pravdo in zabredlo v hudo nevarnost. Zaradi teh nemirov je grof Engelbert ustanovil za Goriško in Kras novo mesto glavarja, ki naj bi v gospodovi odsotnosti upravljal grofijo. Slovenska pravda v zgodovinskih virih, imenovana tudi stara pravda, izhaja še iz časov predkrščanske Karantanje, torej iz obdobja pred 8. stoletjem našega štetja. Šele v 19. stoletju so, po mnenju profesorja Vilfana, v slovenskem izrazoslovju načrtno omejili pomen besede pravda na sodni proces. Vse druge pomene tega izvirnega slovenskega izraza so omejili na besedo pravo, ki je v slovenščini očitno mlajša, predvsem zato, da bi naše izrazoslovje izenačili s hrvaškim.
Razlog temu je bil torej poskus pohrvatenja našega jezika in naroda, kar že samo po sebi predstavlja protinarodno oziroma protislovensko početje. Najstarejši izrazi slovenske pravde so še rota, veča, kramola, pojezda, soseska, župan, dvanajstija, kmet, vojvod, knez, kralj in tako dalje. Nekateri izmed teh izrazov so pozneje v dobi feudalizma ter zatem še kapitalizma dobili drugačen oziroma bistveno spremenjen pomen. Drugi pa so nam danes večinoma povsem neznani, saj nas v njih v šolah ne naučijo prav ničesar. Skupaj s slovitim obredom ustoličevanja slovenskih karantanskih knezov ali vojvodov predstavljajo temelje stare slovenske pravde in družbene ureditve slovenske ljudovlade. O slovenski pravdi je govora tudi v nemški pesmi. Leta 1515 natisnjeni na letaku prav besede stara pravda ter lev kup, v bohah majna, ki se brez dvoma nanašajo na kramolo oziroma na upor ali punt, pa so sploh prve do danes znane slovenske tiskane besede. Hvala, da ste si ogledali ta video. Če vas je zanimala zgodba o slovenski ljudovladi in stari pravdi, vas vabimo, da se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in kliknete na všeč mi je, da podprete naše delo. Kaj menite o tem, kako so naši predniki oblikovali svojo pravdno ureditev? Ali ste vedeli, da je kramola pomenila pravico do upora? Povejte nam v komentarjih. Ne pozabite klikniti na naslednji video, kjer nadaljujemo z raziskovanjem skrivnosti slovenske zgodovine. Vidimo se kmalu.